Teden starih obrtin običajev se je v dobju na Kozjanski domačiji zgodil letos tretjič. Kot kaže, zagotovo ne zadnjič, postajamo tradicionalni. Da se ne bomo ponavljali, da se ne ponavljamo, da nismo tečni sebi pa tudi obiskovalcem, skušamo vsako leto narediti kako novo stvar. Novo stvar, nov dogodek, nek nov prikaz, laže nadišče, imaš za to tudi pripravljen primeren prostor. Zato smo recimo letos postavili nov kozorec oziroma prestavili en star kozovec in je zdaj del objektov na Kozjanski domačiji, kjer smo letos lahko mlatili. Poleg tega je bil ta kozovec namenjen tudi živalim, smo imeli tako rekoč hlev, kar je bila novost, da smo, torej novost v primerjavi s prejšnjimi leti, da smo s tem na domačijo pripeljali živali, ki so tudi vedno na taki Kozjanski domačiji bile. Poleg tega je v nastajanju, tik pred tem, da ga zaključimo, čebelnjak. Tudi ta čebelnjak si se lahko obiskovalci ogledali pač do te faze, koliko pač je zdaj narejen. Ko bo končan, bo to apiterapevtski čebelnjak in to računamo, da pač naslednjo tako neka promocijska otvoritev v smislu neke novosti, da bo pač ta čebelnjak, apiterapevtski čebelnjak, novost. Letos je bil torej namenjen v okviru tega tedna kot čebelnjak, kot spoznavanje ljudi s čebelami, čebeljimi proizvodi, kar je bila tudi letos novost. Ker smo naselili živali na našo domačijo, seveda je te živali, torej krava pa koza, konkretno daje ta mleko, čeprav mi smo pač uporabljali kravje mleko in smo letos nekako v okviru tega gospodinskega dneva, ki je tudi že tradicionalni in zelo dobro obiskan, so naše gospodinje pripravile čim več jedi na temo mleka in vse, kar je iz tega izpeljano. Tudi kruh seveda smo pekli, ampak kar je bilo teh pripravljenih jedi, je bilo to mlečnih juh in podobno. Novost je bila letos tudi gledališka igra, oziroma celo dve gledališki igri, ki pa smo jo lahko odlično izvedli in sta res pasali to okolje Kozjanske domačije, ker smo imeli fantastično vreme. Ravno smo se prej pogovarjali, da ljudje ne pomnijo v zadnjih 10 letih, da bi bilo pa konec avgusta en teden takšno lepo vreme in če bi bil mogoče bolj veren ali pa verjel mogoče še v kakve više sile, bi lahko rekel, da nam je bilo pa namenjeno pa v tretje le uspeh, ker do sedaj smo imeli vsakič neko slabo vreme in da ta trud nekak nam je bil pa zdaj poplačan, ker letos pa, kot kaže, lepo zaključimo v pozitivnih številkah, kar do sedaj ni bil običaj. Tudi sponzori so se nam letos lepo odzvali, ker jaz pač jemljam kot nekak dokaz tega, da dobro delamo, da smo nekak zastavili program in da so se tudi sponzori najdeli, ker v teh časih ni ravno lahko dati denar od sebe. Torej, vreme nam je služilo, zato smo lahko predstavili našim obiskovalcem dve igri, v bistvu sta bile obe avtorski. Ena je nastala posebej za ta teden starih obrtin običajev, to je bila otroška igra Pastirji na paši, ki smo jo izvedli dvakrat, v okviru otroškega dne in pa v okviru potem sobote tega zaključka, kjer so se pač dogajale glavne aktivnosti v smislu prikaza teh obrtin običajev. Igrali so naši otroci, dobijanski, kar je spet nekak se štejemo za dobro, ker smo jih spravili od doma, spravili od računalnika, od telefonov in so se tu, verjamem, fajn imeli. Vaje so imeli najprej pač v zaprtih prostorih, potem pa so šli tamle ob gost na ta novi kozovec in je bilo to nekako v smislu igre, v smislu druženja, tako da tudi na ta način nekako jim približamo Kozjansko domačijo oziroma življenje, kot je bilo včasih, da ne pozabijo, ker to je tudi en izmed glavnih namenov tega našega tedna, da ohranimo to, kar je nekoč bilo, torej ohranimo v smislu tega, da to pokažemo, tisti, ki to že znajo in da naučimo nove, da jim pokažemo, kaj je bilo. Recimo letos je bila mlača zopet naročni pogon, tako že 2 leti do sedaj, ampak je bilo letos tukaj več ljudi, je bilo to še vedno zanimivo in razen možakarja, torej, bilo je nekaj še tistih starejših, tistega starega kova, so bili že vsi mladi, torej so se ti mladi že naučili, te mlače po starem in zdaj bodo ti mladi tudi lahko naprej pokazali komu drugemu. Se pravi, da smo eno staro obrt, en staro običaj, eno staro delo kmečko tudi s tem ohranili zagotovo za naslednje rodove. Pa še katerega, ki si ga moče zdaj ne spomnim oziroma nisem omenil. Ja, zanimivo vprašanje. Jaz sem prepričan,
da jih je bilo letos že več domačih, kar smo jih prejšnja leta pogrešali. Ne. Zgleda, da tudi tu velja tisto naše pravilo, da mora se dokazati zunaj, nekje druge, pa potem te domači začnejo ceniti. Očitno je tudi to k njemu pripomoglo, da smo bili opazni tudi v drugih medijih, tudi nekateri dnevniki, tudi radijske postaje, širše smo bili omenjeni in očitno to pripomoglo, da so tudi domači naši obiskovalci se ozvali in pa seveda gosti, ki pridejo tudi iz Celja, recimo, no, pa prišli so tudi že z Primorske, v smislu tega pogledati, kaj mi delamo, no, kaj si sploh štejemo v čas. Ne. Imeli smo tudi letos veliko srečo ali pa privilegij, priznanje, da je en slikar, sicer priznani popotnik, tudi Janez Medvešek, naredil en zelo simpatičen kolaž na temo življenja na Kozjanskem oziroma teh naših kozjanskih koncev in tudi vključil zgodbo obnove kozjanske domačije, pa potem tudi ta teden starih obrti, izhajajoč iz lanskih fotografij, naredil simpatično predstavitev za letos in to je, uporabili smo medij, ki je zelo aktualen, tudi očitno v tem našem primeru, internet in to je šlo res po celi Sloveniji, tudi po svetu in dobivamo priznanja, pohvale, le tako naprej in tudi obiskovalci se niso bliže iz tujine, ampak računamo prihodnosti tudi na ta način, če naredimo še več na marketingu oziroma na reklami, na promociji. Kot je Kozjanska domačija nekak brand, znamka, ki se postavlja, ki postaja opazna, želimo tudi ta teden narediti neke vrste znamko, ki bo razpoznavno. Recimo, ne, ko ste me prej vprašal, zagotovo je bila razlika letos v tem, da so bili vsi večeri polni. To je spet pripomoglo lepo vreme, ampak tu smo se zvečer družili pred Kozjansko domačijo, v domačiji, tule potem Kozovcem, res, pozno v noč in tudi do jutranjih ur, tisto sproščeno okremljanje, tudi seveda ob kozarčku, kar prejšnja leta ni bil običajen, to štejem zagotovo kot naš plus, kot napredek, da gremo v pravo smer, no, to je naša želja, no, da nismo tu sami. Ja, zagotovo prihodno leto bo ta čebelnjak postal pravi čebelnjak in tudi apiterapevski čebelnjak. Prihodno leto dodajamo manjšo, krajšo knajpovo pot oziroma z zeliščnim vrtom in pa čebričanje, ki bo se zaključi s tem, mislim, ki je podaljše, ki je nadaljevanje tega knajpovega vrta oziroma te knajpove poti, kar bo zagotovo zanimivo. To čebričanje bo sploh nekaj novega v našem širšem okolju, prav tako že omenjena apiterapija, ki so tudi svetovne merilo novost. Kozovc, ki smo ga letos postavili, bo zagotovo drugo leto dobil še kako dodatno namembnost. Če bomo uspeli, zagotovo bo drugo leto mlačev še spet na eni stari mlatilnici, ki smo jo leto že pripeljali, pa žal ne še uspeli usposobiti spet nekaj starega, takega zanimivega za videti, za obiskovalce. Naslednje, zdaj bo to naslednje leto, če dve leti pride na vrsto tudi prešanje, torej sadje še nismo obdelali in to temo lahko še veliko pokažemo in povemo. Pa mislim, da še kaj, no, ampak v tem trenutku je preuranjeno reči, ker smo še pod vtisi včerajšnjega dne.